Občina Sodražica 30. oktobra praznuje občinski praznik. V počastitev tega pomembnega praznika je v petek 24. oktobra potekala slavnostna seja občinskega sveta s proslavo, kjer so podelili priznanja in nagrado za leto 2014. Ob 16-letnici občine Sodražica je župan Blaž Milavec v svojem govoru orisal pretekla pomembna dejanja v občini, predvsem pa se je usmeril v prihodnost. Pred nami, kot sem rekel, so novi izzivi, kar nekaj dela nas gotovo še čaka in povabil sem seveda vse sodelavce in pa vse občane, da stopimo skupaj in da se teh izzivov tudi skupaj, upam in tudi verjamem, edino skupaj uspešno tudi spoprimemo. Županovo priznanje za letošnje leto so prejeli Jože Košmrl in tamburaši za 10-letno uspešno izvajanje božično-novoletnega koncerta, občinski štab civilne zaščite občine Sodražica za uspešno vodenje intervencij o poplavah in žledu ob začetku leta, občinsko gasilsko poveljstvo za uspešno interveniranje o poplavah in žledu ob začetku leta in električarji nadzorništva Sodražica za uspešno interveniranje in odpravo posledic žleda na elektroinfrastrukturi. Za leto 2014 sta bili podeljeni tudi dve priznanji občine Sodražica, ki sta ju prejela Janez Mihelič za dolgoletno aktivno in plodno delovanje v športnem društvu Sodražica in glasbena šola Ribnica ob njeni 50-letnici delovanja. Ja, mi smo zelo ponosni, da smo tudi tukaj dobili priznanje, ker nam to veliko pomeni, zato ker smo bili upaženi. Menim, da zelo dobro delamo in vsako priznanje nam je tudi potem za naprej neka obveza, da bomo spet oziroma še boljše delali. In ne še nekaj povem v tej priložnosti, da bomo verjetno že v prihodnem šolskem letu uvedli tamburico, kar je pa verjetno za Sodražico še posebej dragoceno. Smo že dali na našo učiteljico, da se bo izšolala na tem področju, tako da smo res, mislim, da smo res, bomo to obvezo izpolnili, tudi v prihodnje. Največje priznanje občine Sodražica je zlata plaketa in denarna nagrada, v letošnjem letu pa je pripadla frančiškanskemu samostanu Nova Štifta ob 100-letnici frančiškanov pri Novi Štifti. Predstojnik frančiškanskega samostana Marjan Cvitak se je v prejemu plakete občini Sodražica iskreno zahvalil. Ne samo jaz, kajti zlate plakete nisem dobil samo jaz, ampak tudi vsi frančiškani, ki so delovali pri Novi Štifti v 100 letih. Vsak je delček mozaika, ki ga je ustvaril, tako da smo mi danes, sem jaz prišel iskati danes to zlato plaketo. Prireditev občinskega praznika občine Sodržica je s pestrim glasbenim repertoarjem popestrila vokalna skupina Ana Manka, po končanem uradnem delu pa je nastopil še simfonični orkester glasbene šole Ribnica.